V zadnjem obdobju je poleg številnih drugih oblik ogrevanja mogoče nekoliko manj znano infrardeče. V čem je njegovo bistvo? Torej, v čem je bistvo infrardečega ogrevanja? V bistvu infrardeče ogrevanje je v tem, da ogreva predmete v prostoru, ne? Kar to pomeni, da ker so predmeti ogreti, ne, lahko imate v prostoru v bistvu nižjo temperaturo za nekje 2 do 3 stopinje. Ne. To pomeni, da ni potrebno imeti v prostoru 23 stopinje, že dovolj 20 stopinj, pa imate enako občutek, kot je bilo 23. In zaradi tega vsaka stopinja nižje, pa so potem prehranke nekje 7%. Je pa potrebno najprej segreti prostor, ne, ko ga segrejemo, cel prostor, potem se v bistvu počasi niža temperatura na tisto določeno temperaturo, vem, na 21 stopinj, potem pride do pravega efekta, ne. Ker vsak panel lahko damo v vsako sobo posebej in vsake sobe posebej je termostat, kjer se lepo regulira, spalnica se v bistvu bolj lahko greva na nižji temperaturi, kopalnica lahko na višji, lahko kopalnico gremo samo za večer pa zjutraj, ne. In ker v bistvu vsaka soba se posebej temperira, ne, se bi tudi lahko tudi zaradi tega prehranke. Ne. Se pravi, govorimo o zeleni energiji, nekaj sva jih zdaj že naštela, zakaj še? Z infrardečem ogrevanjem, to je v bistvu deluje na elektriko. Elektrika je lahko pridobljena različnih virov, ne, iz fuzije, od hidroelektrarn do sončnih celic, ne, s fotovoltaike v bistvu, potem od vetrne energije. Ne. To v bistvu se lahko elektrika pribira različni viri, zato tudi pričakovati, da se bo elektrika v prihodnosti manj držila pri mravi z oljem in plinom. Tudi v preteklosti je bilo tako, ne, da se elektrika drži nekje med 3 do 5% letno, ne, poprečje, olje pa plin, ne, pa se drži več kot 12%, ker olja pa plina ni v izobilju. Ne. Je pa poraba z infrardečim ogrevanjem, primerjavi z klasičnim načinom ogrevanjem, nekje med 45 in 65%. Pri večjih stavbah je okoli 65% prehranek, primerjavi z oljem, pri manjših stanovanjih pa nekje 45 do 55%. V bistvu infrardeča toplota, ne, je v bistvu veliko bolj blagodena za telo, ne, tudi uporablja se v infrasavnah, potem tudi v z otroki inkubatorjih uporablja infratoploto, tudi z infratoploto zdravijo razne bolezni. Je v bistvu bolj prijetna toplota, bolj zdrava toplota, je v bistvu naravna toplota, tudi to je v bistvu sončna toplota. Potem pri infrapanelih je ta, ker je večji delež tistega panela, recimo metra pol krat 60, je v bistvu 950 W in z 950 W lahko dosežete večji efekt kot z enim klasičnim radiatorom, konvekcijskim, ko jim pravijo tudi varčni radiatori. To je v bistvu prihodnost klasičnih radiatorov, ne, električnih, ker v bistvu so bolj varčni, ne, ampak še bolj varčni pa definitivno infraogrevanje. No, zanimivo je tudi to, da ne zasedajo dosti prostora, dokaj preprosto jih je tudi namestiti, se pravi, kakšna je njihova oblika, zakaj je ta preprostost? Prednost infra, glede na preprostost, montira se večina na strop, kar pomeni, da vam ne zasede prostora dodatnega. Ne. Iz stropa je tudi večji efekt, to zaradi tega, ker od stropa pa do talije ponovadi 2,5 metra. Ne. Če bi dali recimo na steno, od stene do druge stene ponovadi nad 3 metre oddaljenost in potem se teže akumulira. Ne. Pa še to, če na stropu so tla, ki jih bolj se greje, toplejša, ima isto enako čini kot to talno ogrevanje. To recimo tudi lahko panel tudi montiramo na stene kot slika, lahko panel preslikamo, lahko v bistvu vas greje slika. Ko prekrijete sliko, mora biti pač barva akrilna. Potem lažje panel prestavimo z lahkoto, ne. Ni potrebno dobene kurilnice. Sama velikost panelov se, in v bistvu moči panelov, ne, se grilijo od 350 W do 1500 W. 350 W se greje nekje 4 do 5 kvadratov, potem 950 W okoli 16, oni višji paneli, večji paneli, tudi v bistvu 1500 W, ne, pa se greja tudi tam nekje okoli 14 kvadratov. Ampak je boljše vseeno imeti več manjših panelov v enem prostoru, kot pa recimo en velik panel, ker s tem bo se dosegli hitreje, je bliže, v bistvu bliže stene, ne, in s tem lahko hitreje naredi ta izolacijski efekt.